Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Naša današnja gostja je režiserka gledališke skupine DKD Svoboda Senovo, Boža Ojsteršek, ki je do zdaj na oder postavila več kot 20 dramskih del in z njimi dosegla številne uspehe. Gospa Ojsteršek, lepo pozdravljeni in seveda dobrodošli pri nas. Pozdravljeni, hvala lepa za povabilo. Sem vesela, da spet nastopamo. Že dobro leto se recimo, da privajamo novim razmeram, novi realnosti, ki ne dovoljuje utečenih oblik delovanja, predvsem na področju žive kulture, žive umetnosti, kar gledališče zagotovo je. Kako vi doživljate to obdobje? Bom rekla, da kar težko je v kulturi nasploh, zlasti gledališče in vse tisto, kar se dogaja na odru, je potrebno bilo poiskati in še iščemo neke nove oblike, ki jih nismo navajeni. In zato bi lahko rekla, da je to na nek način kot nesreča, če se zgodi nezgoda, ki se zgodi športniku pri njegovem delu. V kulturi pa, če ne moreš nastopati na odru, je pa tudi na nek način to čas iskanj novih idej, novih poti, da bi prišel zopet do gledalca. Na kakšen način ste to reševali, če se tako izrazim? Nova tehnologija, na katero nismo bili navajeni vsi, ker naša gledališka skupina je starostno zelo raznolika. In zato bi lahko rekla, da so nekaterim Zoom vaje bile povsem tuje. In so že tudi v začetku nakazali, da si ne želijo tovrstnih srečevanj. Kajti gledališče je tisto, ko se dobimo za odrom, na bralnih vajah in potem, ko ustvarjamo na odru. In tako smo vseeno vztrajali, da smo se vsaj dobili na kakšnem sestanku, tudi na bralni vaji. Dlje od branja pa nismo prišli. Četudi vem, da so nekateri umetniki pripravili predstave, spektakle, ki so jih gledali širom po svetu, nam se to ni šlo. Smo bili zadovoljni, da smo vsaj brali. Torej nastopov niste imeli, kar se tiče gledaliških iger. Ste pa pripravili eno spletni dogodek, no? Ja, res je tako. Mi smo imeli načrtovanih kar nekaj dejavnosti za preteklo leto, ne. Morali bi obiskati Slovence v Srbiji, naj bi sodelovali na prazniku Situl v Novem mestu. Imeli smo namen ponoviti kar nekajkrat naše zadnje 3 predstave, Španski večer, Amerikanske dolarje in Šov strahov. Tako da načrt je bil jasen, samo realizirati ga nismo mogli. Smo pa potem rekli, da vsaj nekaj pa bi opravili in smo predstavo Šov strahov, to je naša zadnja premiera bila, smo priredili v radijsko igro. To je bil mogoče tak dogodek, ki smo ga za sebe pripravili, zato da to imamo, vendar tudi to ni v prav taki obliki, kot smo prvotno želeli, kar nam je tudi onemogočala korona. Smo se pa potem vključili k branju bralnega krožka Društva upokojencev Senovo. Bralni krožek je pa kar, četudi so to upokojenci, smo tam zbrani in naša starostna skupina je nekje od 65 pa tja čez 80 let, ampak čisto vsi so se naučili uporabljati aplikacijo Zoom Meeting in smo se potem ob ponedeljkih in se še vedno srečujemo ob 10 na teh srečanjih. In ker je Marko Kravos, tržaški pesnik, prevajalec, esejist, napisal eno tako imenitno poslanico v 12 zlogih, ki kaže čas in stiske ljudi zaradi korone,
Smo mi to prebirali in se nekako našli. Vsakdo se je našel v katerem izmed teh zlogov. In potem smo rekli, zakaj pa ne bi to glasno prebrali, pa se bomo posneli, pa imamo en spomin na ta čas. In ker nas je bilo malo premalo, da bi vse to lahko pokrili, smo povabili gledališčnike zraven, ki so z veseljem pristopili, in tako smo imeli premiero na Svetovni dan knjige, 23. aprila smo premierno predstavili naše zloge. To bi lahko rekla samo še to, da to je bil res lep dogodek za nas, da smo uspeli vsaj nekaj. Zelo veliko pomoč nam je nudil Kulturni dom Krško, sicer bi imeli premiero na gradu Reichenburg, ampak seveda nismo mogli zaradi korone in je bilo potem je bil spletni dogodek, na katerem so bili poslušalci, gledalci menda iz 5 držav. Je bila kar lepa zasedba za nas, ker smo to delali prvič, se nam je zdelo imenitno, ampak manjkal je aplavz. Mi smo navajeni na koncu, da nam publika zaploska, da nam med predstavo že pošilja energijo, vibracije, ki jih mi zaznamo na odru in za odrom. In to je zelo manjkalo. Naslednji sestanek, ki smo ga imeli, je pravzaprav bil v znamenju evalvacije. In evalvacija je bila v glavnem usmerjena v to, kako nam je manjkala povratna informacija, ki smo jo običajno navajeni iz dvorane. Kdaj pa ste nastopili nazadnje v živo pred publiko? Nazadnje smo nastopili, z gledališčniki smo nastopili tudi na gradu Reichenburg z Društvom upokojencev lansko leto. V juniju smo izkoristili en tak termin, ne v juliju, se opravičujem, v septembru. In smo povabili še vokalno skupino Katice in pripravili ob nacionalnem mesecu skupnega branja en tak zelo prisrčen dogodek slovenske starosvetnosti, posvetili smo se pa ognju. Veliko sodelujete s Tonetom Partljičem, preigrali ste večino njegovih komedij, pa tudi recimo Moliérovo Zdravnik po sili, z njegovo predlogo oziroma na njegovo prigovarjanje. Kako je prišlo do sodelovanja? Kdaj ste pravzaprav začeli sodelovati oziroma kdaj ste začeli sodelovati? Ja, to je pa že kar dolgo sodelovanje, bi res lahko rekla. In sicer smo mi leta 1996 premierno postavili na oder Nasvidenje nad zvezdami. To je Partljičeva pokopališka komedija, zelo realistična in zelo komična. In veste, ko prebiraš besedilo, imaš občutek, tukaj bi pa bilo imenitno, če bi mogoče lahko rekli to takole. Ali pa, če bi lahko zapeli nekaj drugega, kot je avtor predlagal v opisih. In meni se je zdelo, takrat sem bila čisto na začetku, morda je bila to druga moja režija ali pa tretja, se mi je zdelo, da ne smem posegati v besedilo, če nimam dovoljenja avtorja. On je bil takrat poslanec v Državnem zboru in sem si mislila, pa se ga pa lahko poiščem v Državnem zboru, gotovo ima kakšno telefonsko številko in ga bom poklicala pa vprašala, če bi se to dalo malo pogovoriti o tej predstavi. In seveda sem ga tako tudi dobila, torej prvič v poslanski pisarni in mi je povedal vse zelo tako, je bil pripravljen se pogovarjati o tem. Tudi mi je povedal, ne, to čisto narobe razmišljate, tega niste prav razumeli. Naprimer, ko sem takrat 96. je bil še dosti blizu čas Jugoslavije in tam se tudi nekaj pleše v tej predstavi, eno kolo pridejo mrtvi iz groba in z živimi zaplešejo.
In sem rekla, če bi morda Jugoslavijo zapeljal od Vardara pa do Triglava, ne politizirajte tega, mi je rekel, ne, ženska, bodite realni, razmišljajte, pojdite v Hrastovlje, oglejte si tisto fresko, to sem imel v mislih, ne. Tako mi je tudi pokazal, kako je bilo njegovo ozadje, ko je nastajala ta komedija, ne. In meni se je zdelo to smiselno, da tudi prihodnjič, ko smo delali novo, Štajerc v Ljubljani, pa potem Gospa Poslančeva, pa še vse naslednje, da ga vsakokrat malo povabim na pogovor. In on se je z veseljem udeležil naših prvih bralnih vaj in nam je povedal tudi iztočnice, pa kaj je imel v mislih, kako je želel, da bi se to realiziralo, ne, na odru, kaj je želel sporočiti, s katero repliko, recimo, ne. Tako da se mi je zdelo vedno to tako dobro, kvalitetno gledališko sodelovanje. Veliko nas je naučil gospod Partljič, zelo veliko, in ohranili smo lepo prijateljstvo, tudi z igralci, nekaterimi se slišijo, tudi zdaj v času korone so mi povedali, da so ga poklicali, da so malo poklepetali. Zdaj smo si ogledali njegovo Zoom srečanje ob 60-letnici bralne značke in ob njegovem življenjskem jubileju, 80 let je bil lani star, so v bralni znački mu pripravili knjigo Partljič dok. Ne, tako kot je Prešeren dok, Cankar dok, Trubar dok in tako naprej. In to je kar tak velik dogodek, ne, da se to zgodi. No, pa je vedno, kot je vedno hudomušen, ne, je rekel, da tudi v Slovenj Gradcu, v domu upokojencev, so ga prosili, kamor on prihaja kot na branje, ne, če bi lahko oni tekmovali za Partljičevo bralno značko, ne. Je rekel, pa sem rekel, lepo vas prosim, ne, to je vedno po že mrtvih pesnikih in pisateljih, sem jim dopovedoval. Pa je rekel, pa se je oglasila tam ena gospa, pa je rekla, saj tudi vi ne boste več dolgo. Tako je to z nasmehom nam povedal. Ne, pa vendar je zelo bistrega duha, zelo aktiven, zelo dobro piše, ustvarja, tako da jaz sem prepričana, da bo še zelo veliko ustvaril za nas in za druge. No, zadnja igra, že omenjena Zdravnik po sili, je bila tudi nekako na njegovo pobudo, ja. Ja, midve z Radica Šolenja, naša predsednica, njen namestnik je David Radej in mi se vedno, ko se dobimo, se pogovarjamo o tem, kaj bi pripravili za naslednjo sezono. Nekako sta rekla, da ljudje sprašujejo, če bo še kaj Partljičevega, ker smo imeli vmes malo pavze. No, potem pa smo rekli, pa ga pokličimo, pa ga vprašajmo, če ima kako idejo, ne. Jaz sem imela sama željo že pred leti, da bi igrali, da bi on pripravil po Moliérovem žlahtnem meščanu, plemenitem meščanu, da bi pripravil to komedijo Moliérovo za slovenske razmere. In se spomnim, da je potem za televizijo pripravil niz nadaljevank, Podeželski tajkun, ki bi mogoče lahko na nek način kazala posamezne segmente Moliéra. No, ampak nam je pa takrat predlagal, da naj vzamemo Zdravnik po sili. Da je on pripravljen, ker ve, da je na Senovem veliko igralcev, da ve, da bi bilo potrebno kaj preurediti, pripraviti kake dopolnitve, tudi on vedno reče, da je Molière tako velik, da tu ni kaj dodati, ne. Ampak smo ga potem prepričali, da je te masovne prizore, če se jih spomnite, to je on v celoti dodal. In so tako požlahtnili komedijo, bi lahko rekla. Lani ste prejeli zlato Prešernovo plaketo ob kulturnem dnevu v občini Krško. Kaj vam to pomeni? Tako kot sem rekla takrat, to je res velika nagrada. Se človek zamisli ob tem, že ob predlogu, že ko so mi poslali v branje utemeljitev,
sem ob tistem nizu opravljenega dela ugotavljala, kako hitro je spolzelo to življenje, ne, na odru, koliko ljudi, koliko lepih dogodkov. Pravzaprav so vsi lepi, četudi so kdaj kakšna trenja, ampak iz vseh teh nekako pridemo boljši, se nečesa naučimo na obeh straneh. In zato se mi zdi, da je ta Prešernova nagrada res tako velik poklon človeku, ki ustvarja. Tako da še enkrat hvala predlagateljem in vsem za vse čestitke in vse tiste komentarje, ki sem jih bila deležna. No, v svojem govoru ob letošnji občinski proslavi ob kulturnem dnevu pa ste izpostavili oziroma dejali, da so v občini Krško v zadnjih 38 letih podelili 34 zlatih Prešernovih plaket in od tega le 3 ženskam. Ja, to je res, ker sem poprosila za podatke, ko sem pripravljala nagovor, in sem se ob tem začudila. Ko pridem na predstave, ki jih pripravljajo tudi v drugih društvih, vidim na odru veliko žensk. Ko pridem na koncert zbora, tudi tu vidim ženske, ne. In ko pridem na koncert orkestra, prav tako. In zato se mi je zdelo, da tu nekaj ni čisto v redu. Res pa, da kulturni praznik ni mogoče ravno najbolj pravi čas, saj jaz tako mislim, vem, da Vinko Möderndorfer ne misli tako, da bi takrat polemiziral, pa da bi izpostavljal neke nepravilnosti, zato ker to je praznik in se mi zdi, da o prazniku je potrebno biti prazničen. Tako da sem pa vseeno omenila v razmislek. Gospa Marjetičeva, gospa Breznikarjeva pa jaz smo tiste, ki smo prejele zlato Prešernovo plaketo. In glede na kulturno sceno se človek vpraša, a je z nami tremi kaj narobe, da smo prejeli zlato Prešernovo plaketo, ali pa je z nekaj s predlagatelji, ne, ni čisto v redu, da ni več, da ni to število bolj uravnoteženo. Mogoče samo toliko. Sicer ste upokojena učiteljica, poučevali ste slovenski jezik. Kakšna je vloga kulture v izobraževalnem sistemu? Morda kakšna je bila nekoč, kakšna je danes? Ja, to je precej specifično od tega, od kod človek prihaja oziroma v katerem kraju je nekdo učitelj. Na Senovem je bila šola dolgo edina kulturna inštitucija, edina kulturna ustanova, ne. In zato mislim, da je vlogo na kulturnem področju odigrala imenitno. Glede na to, da je na Senovem kulturno življenje bogato, že gledališka skupina zdaj bo beležila čez 2 leti 100-letnico delovanja, govorimo o uspešnem orkestru pihalnem, o uspešni folklorni skupini, lutkovni skupini. Skratka, pa da ne govorim še o mlajših, ki tudi kulturo peljejo dalje, se mi zdi, da je šola odigrala od vsega začetka res zelo pomembno vlogo in zelo dobro. Šola so ljudje, torej učitelji, ravnatelj ali ravnateljica mora imeti posluh za to, da to dopušča. Seveda pa so bile razmere v času socializma drugače naklonjene kulturi in takrat so godbeniki znali povedati, da so lahko tudi med službo odšli na večerne vaje za 1 uro, pa če so imeli tako službo, pa zaradi tega niso imeli primanjkljaja ur, delovnih ur, ampak je bila
tolikšna vnema tudi in posluh v podjetjih, da so jim to dopuščali. Danes je to nepredstavljivo, ne? In zato bi lahko rekla, da učitelj ima danes še enako pomembno vlogo na kulturnem področju. Res pa, da je tudi manj učiteljev, ki živijo v kraju. Ne, se mi zdi, da tako kot je včasih bilo potrebno, da je bil iz kraja učitelj, da je bil ravnatelj od tam, da je bil živel v kraju in je čutil utrip, se kar pozna, ne, če se je poznalo, če ni bil recimo športni pedagog iz kraja, ne, ker je popoldne potem se odpeljal v svoj kraj in niso aktivnosti v kraju živele. Danes je to zanemarljivo, ker vsak živi svoje čisto drugačno življenje. Ni več učitelj tisti, od katerega je odvisno v kraju dogajanja na kulturnem področju. Kot učiteljica sem se trudila, da sem se nekako vključila v društvo DKD Svoboda Senovo, kjer so me z odprtimi rokami sprejeli kot režiserko in tudi kot ustvarjalko različnih predstav ob praznikih krajevne skupnosti, proslave in tako dalje. No, in potem je iz vsega tega nastalo tudi to, da sem sama vabila k sodelovanju mlajše moje učence in z veseljem lahko zdaj povem, da so ostali zvesti kulturi. Recimo Rok Sanda, David Radej in društvo Mali Petelin, ki je preraslo senovske in občinske okvirje in pravzaprav pokriva celo Slovenijo. Potem Andreja Jankovič Deržič, tudi učenka naše šole, zgodovinarka, vodi simpozij Fabjančičevi dnevi. In še bi lahko naštevala, tudi igralci so pomladili našo gledališko skupino. Pravzaprav najmlajši člani gledališke skupine so zdaj še učenci osnovne šole, pri plesni skupini Šov strahov sodelujejo, ne. Tako da zdaj nekako to po vertikali starostni, bi rekla, zelo lepo funkcionira. Kako pa sicer ocenjujete vse splošno stanje v državi oziroma v kulturi, no? Težko je. Zelo težko. Mislim, da je čas korone zarezal v kulturo in da zato imamo primanjkljaj vsi, ne samo ustvarjalci. Tudi mi, ki bi šli pogledati kako predstavo ali pa bi si ogledali razstavo, bi bili zato bogatejši, bi bili morda uspešnejši na katerem drugem področju. Ker imamo tukaj primanjkljaj, imamo lahko težavo ne samo kulturni delavci, ki živijo od tega, ampak tudi vsi prebivalci. In zato mislim, da minister ni naredil vsega tistega, kar bi lahko, ker ima škarje in platno. Recimo na področju gledališke umetnosti vsekakor lahko rečem, da je tu velika vrzel in da bo šele prihodnost pokazala, kje vse se bo to odražalo. Z gledališko skupino dihate že vrsto let. Zadnje obdobje prepreke, pravzaprav situacija, v kateri smo se vsi znašli, zagotovo tega ni spremenila. Kaj načrtujete za naprej? Imamo načrte tudi za to obdobje. Naša velika želja je, glede na nove situacije, da bi se spoprijeli s popolnoma novim izzivom, to je gledališki film. Bi radi posneli. Gledališki film bi posneli zato, ker je to nekaj novega, ker ob vsakem projektu se želimo nečesa naučiti na novo in tudi zato, ker bi lahko ta gledališki film pokazali gledalcem, tudi če bi nas spet pestila korona ali pa kaj drugega, da ne bi mogli imeti dvorane polne.
Potem pa, ker se bliža stoletnica, kot sem že rekla, pa nameravamo začeti s pogovori z ustvarjalci. V zadnjih letih smo se družili približno 100 ljudmi, ki so pomembno vplivali na naše delovanje, in v času do obletnice želimo pripraviti pogovore, tako kot imava midve danes ta pogovore z ustvarjalci, ki bodo obujali spomine na prehojeno pot. No, tako s temi načrti pa tudi zaključujeva današnji pogovor. Še enkrat hvala za obisk v studiu. Hvala tudi vam za povabilo in vse dobro, predvsem pa zdravja, pa da se odprejo gledališka vrata. Tako. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa le še hvala za pozornost in nasvidenje.